bi rekel, pozdravljen. Vse pozdravlja. Zdaj, vsaka knjiga o psihologiji to vedo, to ženske boljše ve od moških, govori o tem, prvi stavek, o stvarih, ki vas mučijo, morate veliko govori, ne, da grejo ven. Zato mi jaz danes govoril o keksih. Vam najprej naredil reklamo za sestro od moje drage, ki ne je Vesna, ki dela najboljše kekse na celem svetu in ni vraga, da jih je dala celo skledo meni. In zdaj, logično, človek mora biti vljuden, ne more tega zavrniti, ampak vsaki dan jih nekaj zmanjka, ne? Ampak okej, december, jaz, vi, verjetno vsak, kar se tiče prehrane, greši bolj kot ponavadi, okej? Je dovoljeno v mejah normale, tudi kek sem pojedel, ker hrane se ne meče prosim, to so nas mame učile. Tako da januar pa potem res tisnem, ampak za mano je težek trening, Vitja ve, ker zdaj to na drugi strani te kamere, tako da delamo na svojih polnih močeh. Trudimo se, pa se hvala, da prebirate blog, tako da veste, da ni noben perfektni, tudi meni ne gre vedno fajn. Lepo do prihodnič.